pregrešna Italijana, tam iz Laškega doma. Sta na gauge bila peljana sred ljubljanskega polja. Pater Mojzes je govoru, če se grešnik spokoriš, če boš ti pokoro storu, pa boš vidu paradiš. Mu je raubar odgovoru, pater Mojzes v ritme piš. Pejt na gauge namest mene, pa boš vidu paradiš. Frajman Lojter se prstavu, da bi raubar gori šel, pa je malo zaškripalo, pa ga je hudič vzel. Dva pregrešna Italijana tam iz Laškega doma, sta na gauge bila peljana sred ljubljanskega polja. Pater Mojzes je govoru, če se grešnik spokoriš, če boš ti pokoro storu, pa boš vidu paradiš. Mu je raubar odgovoru, pater Mojzes v ritme piš. Pejt na gauge namest mene, pa boš vidu paradiš. Frajman Lojter se prstavu, da bi raubar gori šel, pa je malo zaškripalo, pa ga je hudič vzel.